Lepo pozdravljeni. Danes bomo izdelovali smejočega sončka. Za sončka potrebujemo nekaj okroglega, da bomo lahko pririsali. List papirja. Lahko izberete katerokoli barvo. Neko kartonasto škatlo. Lahko je to podstavek od škatle za čevlo ali pa takšna škatla. Jaz se bom sedaj umaknila, da nas ne bo motila. Potem pa bomo spet videli nekaj barvic, palčko za ražnjiče, lahko tudi zobotrebec in škarje. In to je vse. Tako da lahko kar začnemo. Najprej obrišemo krog. Ko smo obrisali krog, naredimo okrog še en malo večji krog. Naj bo čim lepši. Če želite in imate doma šestilo, si pomagajte s šestilom. Tako, sedaj izrežemo. Izrežemo ga po zunanji črti. Tako da dobimo en velik krog. Tako. Sedaj moramo določiti približno sredino. Na oči in naredimo naprej na vse štiri strani črtke. Potem naše vse četrtine razdelimo še na polovice. In vsak delček razdelimo še na pol. Sedaj ustrižemo tele naše vse črte do notranjega kroga. Ko smo prišli na okrog, začnemo s pogibanjem v trikotnik takole. In delamo v eni smeri. Jaz delam po levi. Sedaj vzamemo škatlo, našo škatlo. In na sredino naredimo s palčko luknjico. To nam bo služilo, da bomo pritrdili krogec z luknjico takole. Naredimo malo večjo luknjico. Sonček je že skoraj da končan. Sedaj mu narišimo še usnice. In oči. Lahko ga tudi pobarvate z rumeno barvo. Tako. Sedaj je čas, da se naš sonček zasmeje. To pomeni, da se bo zavrtel. To naredimo tako, da pihnemo v naše žarke.